Intimno, ekskluzivno, Požar report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Spoštovane gledalke in gledalci, dobro večer. Sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Požar report. Danes je z nami frontman skupine Čuki, Jože Potrebuješ. Pozdravljen, Jože. Živja. Se lahko tikava, se lahko, ne? Ker se to časa poznava. Lepo prosim, to pa res. Odlično. Če številke držijo, je zdaj letos približno 25. obletnica skupine Čuki. 26. Ja. 26. A niste začeli leta 1990? 89. A 89. Zdaj, celo 88. smo začeli prvi nastop, sicer kot trio brez Markota. Še takrat smo imeli na Martinovo soboto v eni krčmi tam v Podlipi, v enem kotu smo igrali, sploh ne vem, ali nas je kdo opazil ali noben. Tako da ne vem, če je tist nastop uradno zabeležen. Mislim, to je fantastična številka, ne? Skupine ugašajo, pa mogoče znova svet nastanejo, ne? Pa nikoli več, ne? Vi pa ste tukaj. Še Beatlov ni več, ne? Pa Abe. No ja, ampak oni so v kratkem času ogromno naredili, pa tudi mrz kakšni drugi. Je pa res, da mi se nikoli nismo res ne mislili, da bo to tok časa trajalo. In če bi recimo takrat leta, ne vem, 90, jaz verjetno ta ansambl Čuki videl tam v tistem kotu ali pa kje na kakšni gasilski veselici, tudi verjetno ne bi kakšnih delnic v tiste fante vložil, ker smo bili res, naši začetki so bili zelo, zelo bogi. Ampak še pa je bila pa ena druga skupina, Alkotest, ne? Pa to je bila pa tvoja, ne? Ja, to smo bili pa trije fantje, ker smo, naša glavna naloga je bila, da smo vadili, ker smo tako radi vadili, mi smo včas en komad preigravali po par ur. Alkotest smo se pa imenovali zaradi tega, ker smo vsi trije bili totalni antialkoholiki. Ampak to je bilo še pred vojsko, to je bilo tako, to ni bilo tako zarešen. Ampak povej mi, je bila, recimo, če bi se Alkotest, ne, če bi Alkotest skupina nadaljevala z glasbenim delom, ne, ali bi šla v isto smer glasbe kot Čuki ali ne? Nimam pojma, mi smo bili takrat... Tam nekaj nastopov ste imeli, če sem jaz prav prebral, ste imeli deset, kako ne? Ja, nekaj takrat smo jih imeli, ampak to so bili tako bolj vaška varianta. Vem, da smo imeli enkrat gor na Koreni za 1. maj, zasedba je bila pa dve kitari pa boben, ne veš kakšna zasedba je to, se to je malo smešno, ampak mi smo se imeli takrat fajn, pa radi smo to delali. Zdaj, Čuki, na nek način ste, ko bi rekel, sinonim za uspeh, ne? Zdaj, nek dokaz, da se v Sloveniji ne samo, da se da živeti od glasbe, ampak da se lahko tudi zelo uspe, ne? Ampak recimo, če zdaj pogledaš nazaj, ne? Zdaj, ko imaš te ogromne izkušnje za sabo, ali je to slučajen uspeh? Ali bo to uspeh trdega dela, oziroma in nekega tako veliko predkanega načrta, da se uspe? Velizga načrta tlele ni bilo odzadej in mi smo seveda se z glasbo ukvarjali poleg svojih študijev in svojih šihtov. Prva leta smo v glavnem recimo prvih, če na pamet rečem, 7, 8 ali pa celo do 10 let smo v glavnem samo vlagali in vlagali v videospote, v produkcijo, vse živo. In jaz lahko še vsakmu še danes povem, in to tudi tako resno mislim, jaz bi se z muziko ukvarjal tudi, če ne bi od nje ne samo živel, tudi če ne bi od nje od te muzike nič dobil. Pač jaz osebno vem, da imam to rad, nisem si pa res nikoli mislil, da bo to tok cajta trajal. Jaz sem imel čist druge načrte v življenju, ampak zdaj je pa pač tako in zdaj si pa že res težko predstavljam, kako bi moj dan zgledal brez muzike. Kakšne načrte si pa imel v življenju? Jaz sem hotel biti v resnici pilot. Pilot? Ja, imel sem tudi strojno šolo, pa sem hotel iti pa, oziroma sem imel načrte, da bi študiral, ampak takrat je bilo treba iti pol v Beograd študirati, pa to pa je pa prišla ena vojska, oziroma jugoslovanska vojska, kjer se mi je pa vse skupaj ta bivša juga totalno zamerila, zaradi tega, ker sem imel ene... Ti si bil v Ulcinu, ne, po vojski, ne? Nisi bil v kakšnem letalskem kraju, oziroma v povišču, ne? Ne, se je takrat, jaz sem mislil pol na faks naprej, a ne. Ampak, se pravim, takrat v vojski sem imel dost take čudne izkušnje s tisto vojsko, še celo nekaj sem bil zaprt pa nekaj. To je bilo lih nekaj časa pred osamosvojitvijo Slovenije, kakšen let pa pol in sem bil celo nekaj tako čuden izvan, da sem bil kukar en sovražnik države Jugoslavije, ampak čist nepotreben. Če sem jaz prav poučen, ali pa če sem prav pobral, si bil ti zaprt, ne, v vojaškem zaporu, zaradi nekih kaj, nekih protijugoslovanskih aktivnosti, ali kako? Ja, tako so me označili, ampak... Ček, aktivnosti, ali si dajo kakšne izjave, ali kaj? To je bila res zanimiva zgodba.
Iz današnjega vidika je to malo smešen za nazaj. Takrat pa ni bilo nad smešen. To smo bili dol v Ulcinju, odrezan od sveta, nič stika starši, ne z nikomor. Takrat so res z nami delali tako skrajno čudno in jaz sem prav vesel, da je takrat tista država... Jože, kaj si pa v špiču, da si šel v zapor? Veš, kaj sem v špiču? Bil sem en najbolj znanih Slovencev pač v Nikšički kasarni, kjer nas je bilo recimo 900, bil sem pa pač malo bolj znan zaradi tega, ker sem pač kitaro igral, veš. In smo igrali seveda tudi slovenske pesmi, tudi slovenske, pa za vse ostale tudi. In so me vsi nekako poznali, no, na kar smo šli pa pol v prekomando v Ulcin, tam nas je bilo pa 30 fantov. In takrat je bilo tako, da so mogli, se to mi je pol poročnik sam povedal, mogli so oni po enem naređenju najdeti enega človeka, enega Slovenca, ki naj bi se zavzemal za razpad Jugoslavije. Aha, posod so pač mogli nekoga tako, najti, ja. To, nek mušter, ja. Te zgodbe smo slišali, se smo jih takrat tudi po mladini brali pa to. In pole so mi pač sledili, bilo je na karavlji od 30 fantov, je bilo 8 fantov, ki so non-stop noč in dan bedel nad tem, kaj bom jaz izjavil in kakšno naumnost bom... Pa velik časa so si vzeli zate. Ja, velik časa. No? In kaj je največja, kaj sem jaz iz tega na koncu ven potegnil? V bistvu sem iz tega dobil enega največjih prijateljev v moji zgodovini, se pravi Marka Vozla. Marko je bil pa ki si ga tam spoznal, ne? Ja, on je bil pa v resnici tudi postavljen za to, da mene špionira. Ne? In Marko je pol nekoč meni to zaupal v enem takem posebno razpoloženskem stanju, ampak takrat je bilo v resnici že prepozno. Ne? Po so me odpeljali v Ulcin v kasarno in tam smo imeli pač, po sem bil pa v temnici, pa vse že, bilo je kar, se pravim, z današnjega stališča smešen. Takrat je bilo pa kaj, je bilo nevarno, ne? Lahko celo nevarno, ne, za tebe, predvidevam, ne? Kako? Celo nevarno za tebe na nek način, ne? Mislim, nisi vedel, kako se bo razpletlo, ne? Mislim, tudi slučajno ne, jaz takrat, če bi recimo še en dan mi dal v Ulcinju, pa da sem jaz to vedel, jaz bi sigurno pretlavil reko Ado in bi v Albanijo pobegnil, sigurno. Zaradi tega, ker smo slišali za razne stvari, ki so se tam dogajale, na teh ni bilo smešen, nekako smo pa preživeli. Prišel sem sicer iz vojske kar nekaj časa kasneje, ampak tudi to smo preživeli. A si potem poskušal na kakšen način kapitalizirati to, da si bil tam takšen, kako bi rekel, disident, oziroma borec za Slovenijo? Ne, ne, nikoli nisem z tega delal velike zgodbe, pa tudi ni bil v resnici sploh moj namen to, a veš, takrat jaz tega se niti nisem zavedal. Res, jaz nisem to delal načrtno, ampak sem pa čistko naključno zvedel, kako v resnici je ta aparat tiste jugoslovanske vojske delal, zgledal in kako je delal in kako je bil v resnici to razčlovečenje vseh tistih fantov. Čeprav jaz sem se imel v resnici za takrat v vojski čisto redu. Meni za minuto ni bilo dolgo. Si pa takrat, kako bi rekel, se odločil, da ne boš pilot, ne? Ja, takrat sem rekel, zdaj pa konc. Čeprav pol je tudi seveda juga že začela razpadati in tako naprej. Nisem imel pol. Pol pa, ko sem prišel z vojske, sem se pa pač začel že z muziko ukvarjati. Sicer sem še na šiht hodil, pa nekaj sem hotel še študirati, ampak pol je bilo že vsega toliko preveč, pa muzika me je toliko potegnila, da nisem imel več pol te želje. Z Markatom sem se poznal takih vzhodno-nemških razmerah, bi šlo kajko. Ja, ampak sva se imela v resnic, a veš, vsi v vojski jamrajo, kako so se imeli grozen. Midva se v resnic razen tega, nisva imela tako zelo grozen slabo, prepevala sva, ful sva športala, oni vsi so rekli, te Makedonci pa Srbi, pa to pa tedva sta čisto trgala. Midva sva kar sama po sebi, pa veš, tisto vsi so tako na silo mogli nekaj trvali. Midva sva pa zjutraj ob 6 vstala, laufala, kao trgala. Tako, v resnici sva si imela v redu, pa tudi pol, kad sva prišla z vojske, ponavad se veš, se si bil v vojski, imajo vsi ful velike načrte, kaj bomo pa z vojske, bomo pa to, pa to, pa bomo to delali. Midva sva imela načrte, da bomo imela enkrat bend. Pa se veš, ponavad se ljudje niti ne vidijo pol več. Midva sva pa res to uresničila in je to trajalo, to najno prijateljstvo je trajalo 20 let v resnici. Mislim, ne prijateljstvo, najna skupna zgodba je trajala 20 let. Zdaj, ker so že pri Marku Vozlu, vedno sem te želel vprašati, zakaj za božjo voljo je Marko Vozel zapustil Čuke? To pa zdaj sem preskočil neko obdobje, ampak ker so že pri njemu. No, zakaj je on nenadoma odšel? Pa mislim, da ne vem, če bi morda, zdaj pol minute približno morda se odgovor, ker potem greva v oglase. Lej, ta pravi odgovor bomo verjetno zvedeli šele po oglasih.
Aha, sem mislil, da boš rekel, da šele čakaš, da boš ti zvedel pravi odgovor. Tudi na tem bo nekaj resnice, ja. Dobro, no, se vrnemo k temu takoj po oglasi. Poštovane gledalke in gledalce, dobrodošli nazaj v oddajo Požarje pod. Pogovarjamo se z frontmenom skupine Čuki, Jožetom Potrebuješem. Zdaj sva začela analizirati, zakaj je Marko Vozen zapustil Čuke. Ne? Rekel si, da boš to povedal po oglasnem bloku. No? Zdaj pa čakamo. Lej, za mene je bil to takrat velik šok, prišlo je nenadoma. Nenadoma pomeni kaj, čez noč? Noč, ja, vedel, ja. Nisi slutil, noč. En jutr me je pač povabil na en sestanek in mi je pač to povedal. Ne? Priznam, da takrat, veš... A si imel občutek, da kaj, da evo, zdaj pa Čuki razpadamo, kako? Sploh nisem o tem razmišljal. Mi dva z Markotom sva bila tandem na vseh področjih, a veš, to gre za eno drugo zgodbo. Tlele, Čuki so ena zgodba, ampak mi sva bila, se sem ti prej povedal, kako sva se spoznala. Šlo za je pač za en obdobje življenja. Veš, težko je reči, da nisi v letih od 18. leta pa do 40. leta preživ najlepše obdobje svojega življenja. In mi sva ga v resnici z Markotom preživela skupaj, a veš. Pa tega naenkrat ni več. Midva so bila, saj meni se je zdel, bila tudi drugačna vezana. Muzika je bila samo nekaj, skozi kar smo vse skupaj preživeli, skozi kar smo svoje ideje noter vlagali pa to. Pa tega ni bilo več. In to, kar si me ti zdaj prašal, jaz sem se s tem ene dve let sem imel skozi to v glavi, zakaj. Mislim, to jaz zdaj mogoče malo dramatiziram, ampak to je bilo meni tako, kakor bi recimo meni skoraj zakon razpadil. No? Verjetno me domečkom pretiravam, ampak res mi ni bilo vse eno. Vsi so me tudi sprašovali, pa kva si narobe naredil, pa to. In sam sebe sem tudi sprašal, kaj sem narobe naredil. In so se z Markotom tudi pogovarjali, ampak on je enostavno rekel, moram probati na svoje. To zdaj, a je to... Kaj to pomeni, da je on nekako obeku v sebi razmišljal o tem, da so Čuki postavljal bolj tvoj projekt kot njegov? On si je prav gotovo želel, oziroma tako mi je rekel, in tudi po njegovih prvih letih delovanja, kako je prva leta svojo glasbeno pot zakoračil, si je želel neki drugega biti, kar je bil pri Čukih. Se šel je v neko drugo glasbeno zvrst potem, ne? Mislim. Tako, ja. Za par let je skušal iti v en tak bolj urban pop, da ga bojo poslušali eni drugi ljudje, ker ni imel občutka, da te ljudje, ki so nas poslušali, da je to njegova primarna publika, ko je mene razložil. Zdaj, kaj je bilo pa res v ozadju. Tudi ena stvar moram reči, jaz za Markota nikoli ne mislim, da je on šel na svoje zaradi tega, ker bo več služil ali pa kukarkoli. On je to iskreno mislil in še zdaj mislim, da je tako mislil. Jaz se ne poznam detalje vajnih financ, pa financ Čukov, ampak se mi zdi, kad tako gledam, ne, da pozapravo se skoraj da več ni dal zaslužiti v glasbi, kot se zaslužili vi, ne? V slovenski glasbi. V Sloveniji... Če se jaz ne motim, se ti nekaj izjavil, da si milionar, ne? Ali se jaz to motim? Ne. Si se pa šalil. Pa mislim, da se res nekaj rekel to. Sem rekel... Pa vse veš, to je zelo cedno. Za nek Slovenci jasno glasno pove, ja. Sem milionar, ne? V današnjih cajtih se s tem hvaliti res ni vrlina, to priznam, ne, ampak... Ti nisi nič privatiziral, ti si vse ustvaril svojimi rokami, ne, oziroma glasom. Ne. Tako, to lahko rečem, verjetno je v Sloveniji tudi kje še kakšen, ki je pošten svoj denar zaslužil. Jaz mislim, oziroma sem prepričan, da vse, kar sem zaslužil, sem. Po drugi strani pa tudi mislim, ker je bilo potem seveda očitek, kako se jaz to sploh upam reči, saj tih bi bil, če že nisi lih reven slovenskih glasbenih. Po drugi strani pa mislim, to, kar smo Čuki oziroma jaz enih dobrodelnih nastopov po Sloveniji naredil, tok mogoče razen Adija Smolarja, mislim, da ga hmal ne bo, a ne? Ampak to zdaj ne upravičujem to. Si pa tudi to mislim, kar si ti zdaj le rekel, zakaj bi pa mogel biti slovenski glasbenik vedno mečken nabasan, pa malo zanemarjen, pa reven, pa vsem dolžan, zakaj bi mogel tako biti? Zakaj ne more biti tudi slovenski glasbenik na enem nivoju točen, če se reče ob 8, se začne, če se reče po resnic poveš in živi za to, kar je, zakaj bi mogli se skozi malo sprenevedati, oziroma zakaj bi Slovenci si želeli take napu neuspešne estradnike, take in drugačne. Ampak zdaj, si se malo preskakujeva teme, ampak poglej, kako pa potem ti, ko bi rekel, gledaš na te izjave, ampak to pravzaprav najpogostejše izjave slovenskih glasbenikov, da se od glasbe v Sloveniji da živeti.
Ne, to seveda ni res. Ne, to je... Se pravi, se da živeti, ne? Ja, seveda. V Sloveniji živi od glasbe par sto ljudi, a ne, to moramo vedeti. To, Pa se to ni malo, ne, za dvomilijonski trg, ne? Ja, lej, a veš, eni živijo malo boljš, eni malo slabš, a ne? Je pa res, da... Ne more vsak živeti. Ne more pa vsak živeti, a ne? In seveda... V Sloveniji je tako, veš, a zdaj je, on je slaven, dobro, pogojno slaven, pa še živel bi rad od tega, veš, in ljudje imajo do tega v resnici mečken odpora, veš, in zaradi tega je popularno reči v Sloveniji, a veš, mi pa ne da se živeti to pa. Ni res, v Sloveniji živi veliko glasbenikov, čist podobno življenje, je pa res, da zadnja leta je v Sloveniji veliko teže, kakor je bilo recimo 10, 15, 20 let nazaj. 20 let nazaj je bilo uhuhu, zdaj pa ni več tako uhuhu. Dobro, zdaj je vse malo drugače. Razen ja, je. Razen za kakšne, ki se ukvarjajo s financami, recimo. No. Zdaj, ko pogledaš nazaj, ne, bral sem, mal, ko sem se pripravil na tale intervju, sem bral malo podatke o prodanih ploščah, ne, vaših največjih uspešnic. Ne. Tiste, ki so dosegli rekord, so imeli, kaj dvakrat so bile platinaste, ne, če pa razumem. Ne. Ja, to pomeni okoli 100 tisoč prodanih. Ja, CD, recimo, skoraj, no, 82 je bilo krokodilčkov, potem naslednjih par izdaj je bilo pa tam okrog 50 do 60. Se lahko kar pohvalimo, da velik nosilcev, je, mislim, da smo celo najbolj prodajen slovenski bend v samostojni Sloveniji. Ja, tako, sem gledal te številke, bi rekel, da ja. Nekaj, povej mi, kako se pride do hita? Ne vem, kaj jaz tega ne kupujem na trgu, bi rekel, da se ga... Kako se pa ustvari ne, hit? Ne, kako se ustvari hit? Aha, kako glasbenik ustvari hit, ja. Ja. Moraš imeti precej izvirno idejo. Govorim za hit, ki ga ljudje vzamejo za svojega. Ne te hiti, ki so po predvajanosti na radijskih postajah, to ni verjetno v Sloveniji isto. Slovenije... Kaj, lahko vsiliš nekomu hite, kako? Ja, ampak je samo... Ti rečeš, jaz sem pa najprej bolj predvajan no pesem v letu 2014. To ne pomeni, da je ta pesem tudi hit. To sploh ne pomeni. Sploh govorijo o hitih, ki jih ljudje vzamejo in jih razumejo kot hite. Ja, tako. Verjetno si na tem mislil, a ne? Tako je. Mi smo jih imeli kar nekaj, lahko rečem, in zdi se mi predvsem pomembno, da smo jih imeli v celi karieri. Ne sem, a veš, ponavad, bend, ki začena, ima velik potencial, da naredi en ali pa dva lastna velika hita, potem je pa celo kariero ujetnih teh dveh hitov, ker se ne upa oddaliti od tega. Če mene vprašaš, zakaj se je nam posrečil toliko hitov narediti, je to, da smo vedno bežali, oziroma smo, če smo naredili na enem področju hit, recimo, če so bili krokodilčki taki, je bil zobar recimo čist drugačen. Če so bil zobar takle, je bila Ferrari polka spet čist drugačna. Če je bila Ferrari polka taka, smo naredili recimo komad, mi gremo pa ne more kaj spet čist drugačen. Nikoli si nismo pustili, da bi sami sebe kopirali, ker to je pol dolg časa, veš, pol, če ti je pa v eni stvari, s katero se ukvarjaš dolg čas, pa ne moreš ti za njo živeti 100%. In recimo tudi še zdaj, po 26 let karijere, me res zelo veseli, da nam še vedno uspe narediti, ne vem, komad, kot so Daj mi poljub, kot je z nogo ob tlakama, recimo, ne vem, čez milijon ogledal na YouTubu. In tekmujemo, lahko še vedno, če hočemo, tekmujemo z najbolj popularnimi bendi iz današnjega časa, ne iz unega časa, ker smo začeli. Ste itak zmagovali, ne? Ja, ja. No, smo, pa nismo, ne. To je pa zdaj kaj, zdaj je merilo, ni več merilo predan CD, ampak je merilo ogled na YouTube, ne? Če sem zdaj razumel to misel. No, tudi prodaja plošče še vedno, predvsem pa je, jaz mislim, število nastopov in to fajn nastopov, to je men recimo, če en ansambl recimo veliko nastopa, pa ima take fajn nastope, ne, da samo pač tam na enih sindikalnih, tudi sindikalni so super, ampak to je že druga stvar, da imaš polne koncerte. Na YouTube, tako kot si sam rekel, oziroma, kot sem tudi že jaz prej rekel, na YouTube pa človek zelo hiter vidi, a ena stvar je ali ni. A ne, zaradi tega... Za razliko to, kaj te vsi radijska postaja, ne? Ja. Točno to. Ne? Zaradi tega, ker ljudje so danes toliko fini, da tudi za ston,
če mu neki ni, ne bo šel klikant. Tudi tok so fini. Ne samo, da ne bo šel na eno veselico ali se pa izpostavljati kaj, ali kaj, če mu res en ansambl ful ni všeč, a veš, kje še le, da bo karto kupil, ok, to mora mi biti res ful všeč enemu izvajalci. Ampak ljudje so danes tok, oziroma tok je ponudbe, a veš, da enostavno ne bo šel en komad, dvakrat, trikrat klikant oziroma ga poslušati, če mu to res ni, a veš. Je pa naša prednost seveda tudi to, da so da imamo zelo, zelo narazloliko publiko in da, da lahko mečken skačemo. A veš. Nam res poslušalci dovolijo neverjetne stvari. A veš. To, kar si jaz težko predstavljam, tudi tako, kako bi jaz kot poslušalc enega benda recimo gledal, da bi en bend recimo ob 7. zvečer špilal, mi gremo pa na morje, pa Ribič Pepe, ob 11. bi špilal, daj mi poljub, pa s kitaro postali Ljubljani v dveh, po noč pa ene rokerske komade, pa bi, a veš, to je, ja, to, je vse, no, vse, to je velik privilegij, ki ga imate. Je, to je res privilegij. Ampak imate pa te, kako bi rekel, take mirne, ne, udobne prehode, ne, nimate pa radikalnih prehodov, ne, zdaj, kako bi rekel, v... ja, ampak en... Eli skupaj nikoli, ne, verjetno nisi postavil, ne, ali pa nisi želel postaviti, ne? Ne, to ne, ampak recimo, Zobar je recimo zelo rokerski komad, recimo Sonce je totalno funky komad, imamo par komadov, no, največji preskok oziroma največji, največja stvar, ki smo se jo upali v Čuki narediti, se je zgodila pa leta 2000. Namreč, če se spomniš, kako je recimo narodno zabavna glasba zgledala tam od leta 1990 pa do 2000, je bila res zelo v zatonu. Jaz sem to na svoji koži doživel, pa tudi številni izvajalci. Ste jo šli rešiti, ne? Kako, ne? Ne bom rekel, da smo šli, ampak smo se upali takrat svoj ime, takrat smo bili namreč proglašeni za band desetletja, pa ne vem kaj še, pop seveda. Ne? In ja, smo ja. Si upali takrat vzeti frajtonarco in iti za pet narodno zabaven komad in to na televizijo Slovenija ob 8:30 zvečer, da so vsi rekli, a se je tem zmešali, a te hočejo prav načrtno uničati svojo kariero ali to. In to je bila pa res ena taka radikalna poteza, za katero lahko rečem, da je še zdaj, da je bila najbolj pogumna. Kaj ti? Lahko ti sam povem, en kolega z Vala 202 takrat me je čez nekaj dni klical, takrat smo seveda na Polka Valček premočno zmagali, kolega z Val 202 me je klical, pa je rekel, Jože, a veš, da so men prepovedali, oziroma, da je nezaželeno, da Čuke vrtimo zdaj na našem radiju. Sem rekel, zakaj pa? Prav zato, ker ste si s frajtonarco umazali roke. A veš, to sem... Pa sem pa videl, da gre res za res, pa mi nismo tako ful za res. Ni bila to šala, ne? Pa nismo mislili to tako za res. Mi smo pač šli to iz odnosa do te glasbe, pa nič drugega nismo hoteli povedati. Pa vi ste v bistvu utemeljitelji slovenskega turbo folka, ne? Na nek način, ne? Tisti je bila samo finta, ta Ferrari polka je bila pa v resnici finta, to pa je malo, ta pa je mečken zlobna. Ampak hočem reči, vseeno se mi zdi, da pa vas ni bilo nič naključno, ne? Vse, pač, no, vse je malo začuno. Ne? Ja, ja. Mislim, veš kaj, uživamo pa v tem, da... Niste pa šli verjetno zaradi tega v Ferrari polko, ne, ker vam več finančno ni šlo, pa ste želeli ne, dati pospešek temu, tako kot nekateri drugi glasbeniki kasneje, recimo Domen Kumar in podobno. Ne? Ne, to je bila pa spet, Ferrari polka je bila pa čist posebej, skonstruirana, zato ker takrat v Sloveniji te to vrstne muske ni bilo. Pa ni prav, da je ni bilo, ker tudi ta segment bi v Sloveniji mogel. Se odlično pejla potem, ne? Ful je bila tudi prodajena, pa Miro Nalešič je celonot nastopil, tako kar lušna stvar. Zanim se vam nadil nekaj pameten na iTunesu. Kupil sem en tvoj oziroma vaš glasbeni komad, pa zdaj vidim, če boš ugano katerega. Nisem kupil pa Ferrari polke, no. Zdaj me malo poglej, pa se malo zamisli, pa ne preveč programskega časa vzeti, ampak vseeno. Čakaj, novejši ali starejši? Ja, starejši, no. Ne pa najstarejši, no. Ne pa najstarejši, čakaj, vse posod ljubezen? Ne. Ne? S kitaro postali Ljubljani? Ne, tudi ne. Tud? Ne. Mora biti kakšna ženska umešana, ne? Tako da sem komar. Komarja, a veš, da hotel sem to reči. Ja, to smo bili blizu, ja, smo bili blizu. Ja, to je pa bil tudi en naš večji hitov in sicer smo ga spiko Božič. Mislim, da bil dvakrat platinas, ne? A veš, da jaz sem za številke, oziroma ne, da sem švoh, ampak te stvari mi v resnici ne pomenijo to. Pravijo, da si dober za številke, ne? Kako? Pravijo, da si dober, slišim, da pravijo, da si dober za številke. To verjetno namiguješ na denarne številke. No vse, ja. Ampak ti kar povem, da jaz, mislim, to bo zdaj res groteskno se slišal, ker me imajo nekateri za drugačnega, ampak jaz z gnarjem v resnici sploh nočem imeti upravka. A to so pravga? Ja. Aha, dobro. Vse sem videl, zakonita za stopnico, ne, pre tep, ne? Ja, jaz pač tako. Ona mi te stvari, no. Ker je ona pač računovodkinja, oziroma ona res na teh stvarih, jaz pa v teh stvarih ne uživam. Jaz tudi
pogodb ne preberem sam. Tle sem rešil, oh, no, to priznam in mi tudi ni, recimo tudi producent biti, recimo zdaj, ko sem pač tudi neki, meni to v resnici ni, ampak po sili razmer se moramo čas tudi s tem ukvarjati. Drugač pa... To je osnovna naloga producentov, ne? Ti si zdaj tudi televizijski producent. Ne? Ampak, po sili razmer, po sili res po sili razmer. No? S tem, to mi nikoli ni bilo, zdaj bom pa jaz televizijski producent, pa bom jaz določil ta stvar, košta tokle, ta pa ne košta tokle, ali pa pri bendu, a veš. Mi če smo nekaj rekli, aha, tale video spot košta tokle, pa smo zmeri pol presegli za trikrat, ampak smo rekli, ok, smo presegli za trikrat, pa se noben ni sekiral zaradi tega. Kako vam pa gre podaja na preko iTunes, recimo? Pojma nimam, a veš, da ne vem. Vem samo, da tam tudi ta zadnja plošča, ki smo jo zdaj posneli, je med prvimi parimi po prodaji v Sloveniji, kar je men fajn, ne vem pa res, na številki pa ne. Čepo, zdaj se prihodki, ne, če sem jaz prav poučen, pri vas glasbenikih se zdaj glavnem izvirajo iz koncertov, ne, to drži, ali ne? Nekaterim ja, nekaterim pa ne. Veš, eni so tudi recimo cel življenje samo studijski glasbeniki, eni so samo avtori, eni smo pa pač vse. Naša oziroma moja prednost je, da sem vse. Pa ne zato, da bi hotel vse, ampak zaradi tega, ker hočem izdelek od 0 do 100. A veš, tako, kot ti oddajo pripravljaš od 0 do 100, jaz tudi hočem, ker ta komad ali pa en spot, ko to delamo, hočem to jaz izživeti. Oziroma, skupaj s fanti, s katerimi to delam, hočem izživeti. To je poanta mojega dela. Ne zdaj, da bom jaz komade pisal, pa jih bom dal na trg, pa jih bom prodajal za 100 evrov ali pa za 500 ali pa za kakorkoli. Do tega še nisem prišel, oziroma bom rekel malo, mi ni treba tega delati, navem, ne rečem, da kdaj tega tudi ne bom, ampak zaenkrat, pa veš, da me številni izvajalci prosijo, tako kot si rekel, kako se prije do hita, napiš mi ga. Pa ne, jaz zaenkrat samo za čuke delam. No. Se to je šele verjetno prva faza, ne, napišeš hit, ne, potem ga treba pač še nekak, ko bi rekel, prdati, ne, sprav do ljudi, ne. Ja, kaj spet verjetno ni enostavno, ne. Danes to sploh ni enostavno, ampak recimo za en band, kad smo čuki, je to že malo lažje, ampak predstavlji si danes, jaz skozi govorim, ok, čuki smo čuki, ne vem, Kingstoni so Kingstoni, oni so to, ampak za mlade bende je pa danes res težko, veš. In da se pa da narediti recimo preboj, je pa potrebna, da cela scena vsaj približno živi. In recimo, če sem jaz, kaj recimo na slovenski glasbeni sceni tudi pripomogel k temu, da se je ena stvar pokazala, da dragi muskontarji, ne mi prosim samo jamrat, ampak dajmo nekaj narediti. Je recimo, ko smo se potem po tisti zmagi na Polka Valček lotili enega projekta, ki se imenoval takrat Raketa pod Kozovcem, je bil celo na TV3 na začetku, potem pa na raznih televizijah, do nacionalke, na zdravje in potem še na drugih televizijah, smo dokazali, da se da eno sceno, kot je bila takrat narodno zabavna oziroma ta lahkotnejši pot, če lahko temu tako rečem, da sprav do tega, da ljudje spet hočejo to poslušati. Ne? In to se je zgodilo. To... Ti, kako bi rekel, raj imenuješ, ne? To zvez lahkotnejši pop, ne? Ne pa narodno zabavna scena. Ne, narodno zabavna scena je nekaj, nekaj je pa pop. A ne? Zdaj pa jaz... Kako pravaš termin lahkotni pop? Jaz temu rečem, recimo, jaz bi temu rekel glasba za sprostitev. Čeprav v tvoji oddaji, ne, Raketa pod Kozovcem je... Je bilo vsega. Je pa z mojega vidika je malo več narodo zabavne glasbe, v zadnjem času pa je več, daješ sem videl podarek temu lahkotnemu popu, tako imam pač nereden gledalec občutek. No. A veš, jaz sem se vedno trudil, da bi združeval slovenske glasbene zvrsti, ker nikakor nisem mogel štekati ene stvari. Namreč, ker smo mi to oddajo začeli snemati, se je dogajalo, ampak to pred mojimi očmi stvari, za katere se nisem mogel verjeti, ker so mi prej govorili, pa nisem mogel verjeti, da so to res. Da niso hoteli na istem odru vojna, v oddaji stati narodnaki in zabavnaki. Kaj še recimo narodnaki pa recimo mečken trši pop, ali pa kaj še le ta mečken lahkotnejši pop, pa recimo, ne vem, bele vrane, recimo. Niso hoteli. Meni se je zgodil, da v daji, ker pač kao, ne, grdo sem rekel, kukar, da jim nisem povedal, da bojo na istem odru stal, recimo, en izvajalc narodno zabavno, pa to, da jim in so zapustili prizorišče in so šli. Sem pa nisem mogel štekati. Sem rabil res leta in leta, ne jaz samo, tudi cela scena je rabila, da so si dal dopovedati, da je to v bistvu slovenska muska. Slovenska muska je taka in drugačna. In na vseh področjih slovenska muska ima ene določene kvalitetne izvajalce. Noben mi ne v reku, je sicer res, da v roku nimamo 20 kvalitetnih,
vrhunskih bendov, imamo pa tri, pa zagotovo. Veš, v narodno-zabavnih imamo trenutno 10 popularnih. V popu jih imamo pa zdajle trenutno mal manj. Kdo je to kriv? Jaz lahko iz svojih izkušenj povem, da premajhna medijska pozornost slovenskih medijev. Ja, no res pa je dobro. Jaz pač kot novina recimo pažem, da se vedno en in isti glasbenik pojavlja v medijih, ampak majhen krok. Ne? To je pa res, ja. To je tako, ne. To je pa res, ja. To je pa res, ja. Modrijani. V čem je uspeh Modrijano? Oziroma, ta čar uspeha Modrijano, da je uspel na polno, recimo dvorano, dvakrat zapored, 15.000 ljudi? Več vidikov je... Vem, da si to bi te prosil, da odgovoriš kot strokovnjak, ne, ampak spet moram predstaviti odgovor na, ker ima 15 sekund na oglase, po oglasih. Ok. Spoštovane gledalke in gledalce, dobrodošli nazaj v oddajo Požarje pot, pogovarjamo se z Jožetom Potrebuješem. Kaj se ne boš pojasnil kot strokovnjak, ne? Strokovnjak, fenomen, ne, ampak... Modrijano. Lej, stvar je v resnici zelo preprosta. Zakaj ono Modrijani, zakaj ne do drug? Ne? Zaradi tega, ker so se na ta prav način lotili stvari in zaradi tega, ker pa da ne bo slučajno zdaj zvenel, da jaz komu tega ne prvošim. Jaz ti samo povem, zakaj, kar si me vprašal. Ker odkar se jaz spomnim, v Sloveniji ni bilo benda oziroma glasbenega izvajalca, ki bi imel tok televizijskega prime time, kot ga imajo Modrijani. Zumeš? In ja. Medij dela hite. Tvo, tem... Ti si ga imel tudi, ne? Tudi, ja, tudi. Za udajo hite. Skozi vsa, ja, skoz vsa leta se pač vsak izvajalc trudi, da je tudi, da pač svoj komad spravi do poslušalcev. Spravo, oni so nekaj če izdelek televizije, ne, kako bi rekel, izdelek glasbe. Oboje, ne? Oboje. Oni so samo dober izdelek plasirali v, če se bolj rečeva, recimo, ne vem, recimo, če bi po minutah gledal prime time nacionalne televizije, je to dvakrat po, ne vem, 100, oziroma 80 minut, januarja, ker na nobenem drugem programu nič ni, a ne? Se pravi, nimaš nobene konkurence, nimaš blablabla. In to tok pa tok ljudje vidi, seveda pa ljudje hočejo videti, ker je stvar dobra. To, se pa, to pa je dejstvo. In, recimo, skratka, tu... Če pa razumem, ne, da malo skrajšamo, več stvari se je tukaj poklopil, ključna stvar bi bila televizija, ne? Seveda. Zdaj, ko smo še pri teh fenomenih glasbe, biti, za dve stvari biti še vprašal, slovenske glasbe, ne? Slišim, da se veliko teh, teh rekel, predstavnikov lahkega popa, ne, odpravlja po zaslužke v Nemčijo, ne? Skratka, Nemčija ne bi postala nek obljubljena dežela, recimo za Wernerja, slišim, za Sašo Lendero, ne? Za to zvrst glasbe, ki ne bi postali neki šlager, pevci v Nemčiji. A to drži ta informacija? Ne vem, to ti res ne vem povedati. Hans Penoš, kako je v konkurence? Ne. Čuki smo vedno eno svojo furali. Nas, mi nikoli nismo se pustili z nikomor tekmovati, nikoli. In mi svoje furamo. Ne razumem, ampak sem slišal, da, to, da je nek fenomen, da resničo Werner recimo dobro uspeva v Nemčiji, ne? Ne? In da zdaj se na to podobno pot se tudi odpravlja Sašo Lendero. Lahko, lej, jaz teh... informacij nimam, lahko ti samo povem, da leta 94 so tudi nas vabili v eno zelo veliko založbo takrat. V Nemčiji, ja. V tako v Nemčijo, pa v Avstrijo predvsem. Ampak da se nismo odločili, ker je bila pogodba čist prekruta. To pomeni, da bi bili 320 dni na leto, v bistvu njihova last, nič nam pa ne bi... 280 dni na leto bi delali za njih, kako ne? Ja. Skoraj, da, ja. Ja, to je tako je bilo in mi... Mi smo tudi takrat že punce, pa Vinko je imel že 5 otrok, pa to nekako se nismo odločili. Pa veš kaj, tudi nam je šlo, oziroma mi se tlele fajn počutimo in tlele nam v resnici nič ne manjka. Kaj bi zdaj rinil neki, jaz gor tam ene Bavarce zabavati, pa to, kar mi v resnici. No, a vse neki so jih, ne? Oni so pa svetov fenomen. Mi, če smo mi en konc no, fenomena na tem koncu. Če svetov ne, ne, ker Velike Britanije niso, ne, ampak no. Recimo, ja. V našem smislu za moje pojme so svetovni fenomen. Poglej, kaj pa ta politična pobuda no, o tem, da bi bilo pri nas, v naših medijih, da bi bilo treba biti več slovenske glasbe? Kaj pa o tem meniš? Jaz ne bi se rad zdaj na kogarkoli naslanjal kot glasbenik, ker bi vsi rekli seveda svoj piskrček preslanja, ampak a se ti zdi normalno, da poprečno slovenska postaja, poprečna govorim, vrti v dnevnem času samo 10% slovenske muzike. A je to normalno? V bistvu, če jaz pa razumem, je to čisto legitimno, da se o tem pogovarjamo, ne? Zdaj, je skoraj nujno, da se o tem pogovarjamo, ali ne? Vsaka država
more narediti pogoje za svoje ustvarjalce oziroma za svoje, bom rekel, podjetja, mora jim dati pogoje. Kako pa smo prišli v situacijo, da mora zdaj celo politika se s tem ukvarjati, da bo tok in tok slovenske glasbe na slovenskih radijskih postajah oziroma televizija? Ni to malo nenavadno? Zakaj se pa ukvarja, koliko mora biti recimo na televizijah domače produkcije? Veš, to je pač tako, če smo v Sloveniji, ker se meni zdi to normalno, ker to, kar se na slovenskih... Da se recimo temu najbolj opre pa javna televizija, ne? No, v javni televiziji res ne bi, ampak jaz upam, da bo Ljerka to, kaj je porihtala, pa Mario, ker to one dva mislim, da znata to razumeti. Uh-huh. Odnos do slovenske muzike je tudi strani države Slovenije, bom kar rekel, katastrofalen. Jaz to spremljam skozi leta in to tudi skozi največje državne inštitucije tlele. Moj vtis, ki sem ga pač občutil, vedno je bilo to, ne? Če si bil nek zagovornik slovenske muzike, ne, jaz bil malo sumljiv. Desno recimo, ne, bil si cerkvenjak, ne vem, kaj še vse bil, ne, ampak je to, ni to, je, malo hecam to. Je, res je, to si zdaj povedal, če bi jaz to zdaj povedal, bi verjetno imel del postranje, ampak to tako je. In zauzemati se za slovensko muziko na splošno, za slovenski jezik, to je... Ker, veš kaj, v resnici slovenske radijske postaje se svojim vrtenjem, tuje muske, tudi jugo muske, pa to, v bistvu je to dosti skrivljena podoba. Lej, čeprav mene Leo Oblak, ne, lastnik kupice radijskih postaj, prepričuje, da pač enostavno ljudje želijo poslušati tujo glasbo. Ne, ni res. Jaz ti pa povem, jaz sem delal tudi tržne raziskave za svojo oddajo, ti vem, či za vsak slovenski bend, koliko je pa koliko ni. Jaz si imel najbolj gledanih oddaj, seveda. To je bilo pripomb na to temo, ne? Tudi, ampak lej, to pride zraven, ne veš. Skratka, hočeš, da ljudje poslušajo glasbo? Lej, poglej si z lestvico, recimo prejšnji teden, kjeri so najbolj prodajani albumi v Sloveniji. V resnici dve tretjine slovenskih, a ne? Si Slovenci želimo svoje besede? Seveda si želimo. Katerih cajtengov se največ v Sloveniji proda? V angleščini ali kaj? V ruščini? V čem? V srbo-hrvaščini? Ne, v slovenščini. Ampak radijske postaje zaradi ene druge politike, kot jo pa ne bom zdaj razlagal, da ne bom še bolj patriot. Ne, ampak lahko poveš o dve stavki, po enem stavku. Kakšne politike, druge politike? A veš, tu je korporacije, čas, ja. Ne, ja. Ki delajo glasbo, seveda pritiskajo na Slovenijo skozi vse pore, da bi iz tudi od avtorskih pravic čim več dobile, legitimno. Aha, to je ta politika? Ja, seveda. In te radijske postaje grejo v vendil in se pač to zapre na način ogromnega vrtenja. Se vidiš, koliko se eni komadi prekomerno vrtijo. Recimo, recimo Leo, jaz se z Leo tam poznam, pa se čisto normalno pogovarjam, ampak ne mi prosim govoriti, da te radijske postaje komi čakajo, da bojo dobile kakšen dober slovenski komad, da ga bojo lahko full rolale. Ne, prosim, to pa ne, ker... To je zdaj tema za še eno uro, no? Ampak ja, tako, na vaši 3 minuti pa še eno, dva vprašanja imamo okoli Čuko. Povej mi, zakaj ste bila ti pa Marko Vozel vedno precej bolj popularna od vajnih dveh drugih kolegov v skupini? Kaj je to bila? Kakšna tvoja četna kadrovska politika ali medijska politika ali kaj? Jaz bi raje še rekel, zakaj je recimo pa zdaj trenutno Jernej od vseh Čukov najbolj popularen. Fant, sem kar jezen na njega. A si? Bi ga pregriznil, ja? Bi ga. V tem smislu je pa dobro, ne, nadomestil Marka Vozla. Ja, seveda. Lej, pa to sploh ni catch, kdo je zdaj v enem ansamblu. Kaj pa te zgodbe okoli, zdaj to zona, ali je gej, ali ni gej, to je vaša, ki se pojavlja v medijih, a to je zdaj, kako bi rekel, stalni del vaše promocije, to načrtno plasirate te zgodbe, da je še popularnejši, ali... A ti bom direktno povedal. Ja, seveda, ja. To je finta nekaterih tračarskih revij, v katerih delajo določeni geji, ki jim to zelo paše. Aha, jaz sem mislil, da boš rekel, da je to vaša finta. Ne, ne, to pa tudi razli. Mi smo pa čist navadni, pošteni slovenski fantje, običajni, mogoče celo malo preveč običajni. Aha, viš, tega odgovora pa nisem pričakoval. Ja, lej, tako je, žal. Kako si pogledal to strategijo? Dokdaj še Čuki? Težko se sploh s tem, tudi v bendu se okoli tega nikoli ne pogovarjamo. Zakaj, aha, dokdaj bova midva z Andrejo še poročena? Zakaj bi se potem sploh pogovarjala, če je pa tako fajn in nam je to na način dano? Pač, ko ne bo več, neka ne bo več, bo še. Jaz ne vem, sploh ne vidim potrebe potem razmišljati. Sploh še je ta, kako bi rekel, ta, ste še lačni glasbe. Nastopov in ustvarjanja in to, jaz sploh ne morem verjeti,
da bi to kdaj pojenjali. Za enkrat še ne. No, ko pa bo se, bo pa verjetno, bomo pa verjetno mi prej to navzven pokazali, kakor bojo pa ljudje pogruntali, da se nam ne da več. Nekje sem povedal, da ste imeli kot 6 koncertov v enem dnevu. Uh-huh. No, to ste bili mlajši, ne? To, Zdaj, bi to še lahko spravili skupaj? O, se jih imamo po tri še. Po kar nekaj, kaj recimo. Je pa res, da da smo zdaj tudi mičken bolj mogoče zbirčni ratali. Veš, včasih smo šli res čisto vsako pasjo procesijo. Zdaj pa tudi radi špilamo, ampak tudi, je pa tudi res, da je nastopov na splošno v Sloveniji veliko manj, kakor jih je bilo leta 95, pa to veš, kako je bilo takrat. Dobro, Jože, veliko prišla sem na konec, ne, žal. Že? Ja, že. Gajava pa na pivo, pa se va dalje pogovarjava. Okay. Veliko koncertov ti želim, ne? Hvala. Veliko odstotkov slovenske glasbe v na radijskih postajah oziroma televiziji. Ne? Hvala, hvala. Dragi gledalke in gledalce, to je bilo za danes vse. Vidimo se prihodnje tedno v istem času in ne pozabite, kjer je Bojan je tudi požar. Hvala.